Klančar žerjavi, kako vam lahko pomagam? Res je, iščemo monterje žerjavov. Vse vam bom razložil, dobiš vse. Obleko, čelado, kapo, podkapo, rokavice, varnost in udobje sta na prvem mestu. Potem pa veselo na delo. Gre za unikaten poklic. Je izrazito terensko delo. Dela se v vseh vremenskih pogojih. Poleti se potiš, pozimi te zebe. Ali pa tudi ne. Montiraš in demontiraš stolpne žerjave in samopostavljive žerjave. Ne, to ne pomeni, da se sam postavi. Tako se reče, se razumete. Redni servisi, razne intervencije in mesečni pregledi postavljenih žerjavov v Sloveniji, na Hrvaškem in vsake toliko tudi v Avstriji. Absolutno brez strahu pred višino, spretno, samoinicijativno in inteligentno reševanje težav. Fajn je, če imate smisel za organizacijo, ti tja, da se ve, kam se koga pošlje, v smislu, da ni pol zmede, ti tja, obratno, pa kaj izgovorim, se tako kot doma, si verjetno veste. Treba je poznati vse vrste elektrike, monofazno, trofazno, petfazno, 6, 7, samo dveso. Ja, si pravim, ne? Skratka, če ti je jasno približno, kar vidiš, si že na pravi poti. Če pa nič ne štekaš, kar si videl, ni še vse zgubljeno zate. Mogoče si bolj za konstrukcije, reduktorje in podobno. Tudi take se rabi. Klasika, izpit B kategorije, a ne mi kombija podrsat. Urnik je pa minsko polje. Poznate minolovca? No, približno stisneš pa vidiš. Mislim, pri nas se bolj ve, kdaj ne delaš, kar pa tudi ni slabo. V bistvu mi iščemo eno mešanco komandosa pa MacGyverja. Aha, ga ni več. Škoda, sem hotel še povedati, da je fajn kolektiv. Vem, da se tega ne da namazati na kruh, ampak ko okusiš slabe odnose in kolektiv, veš, da je tudi to vrednota. Skratka, lahko si bolj za elektriko, lahko si bolj za strojništvo. Vsekakor pa se lahko tudi pri nas še kaj naučiš in rasteš z nami. Klančar žerjavi, ker smo desna roka učinkovitih gradbišč.